Očeta in Sina in Svetega Duha. Blaženi škof Anton Martin Slomšek je te besede v pridigi razlagal vernikom svojega časa. Naj njegova misel tudi naša srca usmerja k Kristusu pod podobo kruha. Tako pravi: človek ne živi samo od telesnega kruha, ki mu ga zemlja rodi. Tudi njegova duša je potrebna živeža, a sveti ga dati ne zmore. Prišel je torej na ta svet sam Božji sin in je duši živež prinesel, ki jo hrani za večno življenje. Studenec vsega življenja je sam večni Bog, brez Boga je le smrt in trohnoba. Skozi greh se je človek od Boga ločil in ravno skozi to je na duši umrl. Tako se je vsem ljudem godilo, dvoje hudo je moje ljudstvo storilo, mene studenec živih vod so zapustili in so si kapnice kopali, katere ne zmorejo vode držati. Tako Bog tožuje po preroku Jeremiji. S temi besedami hoče po naše reči, da se človeku ravno tako brez Boga godi, kakor bi studenec žive vode pustil in smrtljivo mlako piti začel. Iz ljubezni do nesrečnih ljudi, ki so v smrtnih temah pogubljenja prebivali, je Božji človek postal in prinesel spet novo duhovno življenje na svet, da bi ves človeški rod z njim sklenjen na novo oživel. Kakor je mene poslal živi Oče, pravi Jezus, On, stvarnik vseh reči, od katerega življenje ima, kar leze in gre. Ravno tako, jaz živim po Očetu in kakor On, tudi jaz vir življenja v sebi imam, zakaj jaz in Oče sva eno in vse njegovo je tudi moje. Tako bo tudi tisti, ki mene uživa, živel po meni. Ponavljanje duhovnega življenja je za nas sveto obhajilo, v katerem se svojim zveličarjem združimo, kadar ga v zakramentu svetega rešnjega telesa prejmemo.
Bogu živem Bogu. Moja duša žeja po Bogu živem Bogu. Kakor jelen hrepeni po živih vodah, tako hrepeni moja duša po tebi, o Bog. Moja duša žeja po Bogu živem Bogu. Moja duša žeja po Bogu, po živem Bogu. Kdaj bom prišel in se prikazal pred Božjim obličjem? Moja duša žeja po Bogu živem Bogu. Moje solze so moja hrana po dnevi in po noči. Ko mi vas dan govorijo, kje je tvoj Bog. Moja duša žeja po Bogu živem Bogu. Jaz sem kruh življenja. Vaši očetje so jedli v puščavi mano in so pomrli. To je kruh, ki prihaja iz nebes, da tisti, ki od njega je, ne umre. Jaz sem živi kruh, ki sem prišel iz nebes. Če kdo je od tega kruha, bo živel vekomaj. Kruh pa, ki ga bom jaz dal, je moje meso za življenje sveta. Blaženi škof Slomšek je tako razlagal te Kristusove besede. Kruh, kateri iz zemlje priraste, le en čas človeka živi in se v prst povrne. Potem tudi človeško telo, ki ga uživa, mora umreti, kakor vsak dan vidimo. Tako so izraelski očetje v puščani mano uživali, ki mi je 40 let vsako jutro, kakor bel sneg, padala. Ali tudi ta jed je bila izpod neba, zato so tudi njeni jedci pomrli. Jezusovo presveto rešnje telo pa ni iz te zemlje, kakor vsakdanji kruh, tudi ne izpod neba, kakor je mana bila, ampak iz samih svetih nebes. Od ondot je on prišel nam dajat večnega kruha in nas preroditi za večno življenje. Zato se on kruh imenuje, kateri je iz nebes prišel, da kdor tega kruha vredno uživa, bo živel vekomaj. Hvali Gospoda Jeruzalem, hvali svojega Boga Sion. Hosana, Hosana, Hosana na višavah.
svojega Boga, o Sion. Zakaj utrdil je zapahe tvojih duri? Blagoslovil je tvoje sinove v tvoji sredi. Hvali Gospoda, Jeruzalem, hvali svojega Boga, Sion. Hosana, Hosana, Hosana na višavah. Naklanja mir tvojim mejam, nasičujete z najboljšo pšenico, svoje oznanilo pošilja na zemljo, hitro se širi njegova beseda. Hvali Gospoda, Jeruzalem, hvali svojega Boga, Sion. Hosana, Hosana, Hosana na višavah. Jakovo sporoča svoje besede, Izraelu svoje zakone in sodbe. Tako ni storil nobenemu narodu, njegove postave niso spoznali. Hvali Gospoda, Jeruzalem, hvali svojega Boga, Sion. Hosana, Hosana, Hosana na višavah. Če ne jeste mesa Sina človekovega in ne pijete njegove krvi, nimate življenja v sebi. Po tistem je veliko njegovih učencev odšlo stran in niso več hodili za njim. Jezus je tedaj rekel 12: Ali hočete tudi vi oditi? Simon Peter mu je odgovoril: Gospod, k komu naj gremo? Besede večnega življenja imaš in mi verujemo in vemo, da si ti sveti od Boga. Škof Slomšek je goreče zagovarjal pogosto in vredno prejemanje svetega obhajila, zato je svoje kandidate za duhovništvo tako svaril in spodbujal. Ločitev človeka od Boga je vir vsega hudega, združitev pa vir sreče. Človek se združi z Bogom le po Jezusu Kristusu, samem Božjem Sinu, ki pravi: Nihče ne pride k očetu drugače kot po meni. Izkustva stoletij izpričujejo to resnico, da je vredna udeležba pri najsvetejšem zakramentu oltarja, sveto obhajilo, vir odrešenja za vse, ki niso odmrli k krepostim in veri. Prvi kristjani so, po volji Božjega ustanovitelja, praznovali ta obet ljubezni, kot nam poročajo apostolska dela. Bili so stanovitni v nauku apostolov in v občestvu, vlomljeni v kruha. Uživali so hrano z veseljem in preprostim srcem. Zaradi tega svetega slavja je krščanstvo v prvih stoletjih cvetelo
Prek tega skupnega uživanja so pastirji z ovčicami ostali povezani z Jezusom, svojim odrešenikom. Vsak dan, ko so prejeli obhajilo, je bil za njih dan veselja, dan največje, najslajše sreče. Zdelo se jim je, kot da bi bili že tam, v tistem večnem kraljestvu, pri tisti sveti gostiji, ki jim je pripravil njihov ljubljeni Gospod in učitelj. Čisti, podobni nedolžnim jagnetom, so pri vsakem obhajanju svete večerje pristopali Gospodovi mizi, a na to odhajali nepremagljivi, podobni pogumnim levom, med pogane, najbolj krute sovražnike. Le kam je prišlo v naših dneh krščanstvo? Kako se pri nas obhaja sveta večerja? Le kako bo slepi vodil slepega? Če duhovnik sam ne živi za sveto stvar, potem tudi drugih zanjo ne bo navdušil. Zato kličem vašo ljubezen do Jezusa in vašemu srcu govorim s psalmistom. Okusite in glejte, kako dober je Gospod. Mnogo Jezusovih učencev je odšlo in niso več hodili z njim. Jezus je tedaj rekel 12: Ali hočete tudi vi oditi? Simon Peter mu je odgovoril: Gospod, komu naj gremo? Besede večnega življenja imaš ti in mi verujemo in vemo, da si ti sveti od Boga. Kdor med nami želi biti zvest Petrov naslednik, bo posnemal njegov zgled. Okusite in glejte, kako dober je Gospod. Okusite in glejte, kako dober je Gospod. Slavil bom Gospoda ob vsakem času. Njegova hvalnica bo vedno v mojih ustih. Z Gospodom se hvali moja duša. Ponižni naj slišijo in se veselijo. Okusite in glejte, kako dober je Gospod. Poveličujte z menoj Gospoda, povzdigujmo njegovo ime vsi skupaj. Iskal sem Gospoda in me je uslišal, vseh mojih strahov me je rešil. Okusite in glejte, kako dober je Gospod. Glejte nam, da boste žareli, vaši obrazi naj se ne sramujejo. Ta nesrečnik je klical in Gospod je slišal, iz vseh njegovih stisk ga je rešil. Okusite in glejte, kako dober je Gospod. Angel Gospodov utrjuje tabor okrog tistih, ki se ga bojijo, da jih rešuje. Okusite in glejte, kako dober
dober je Gospod. Blagor možu, ki se zatika k njemu. Okusite in glejte, kako dober je Gospod. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, sliši nas. Kristus, sliši nas. Kristus, usliši nas. Kristus, usliši nas. Bog Oče nebeški, usmili se nas. Bog Sin odrešenik sveta, usmili se nas. Bog Sveti Duh, usmili se nas. Sveta Trojica, en sam Bog, usmili se nas. Srce Jezusovo, Sina večnega Očeta, usmili se nas. Srce Jezusovo, Materi Devici od Svetega Duha upodobljeno, usmili se nas. Srce Jezusovo, z besedo Božjo v osebi zedinjeno, usmili se nas. Srce Jezusovo, neskončno veličastno, usmili se nas. Srce Jezusovo, sveti tempelj Božji, usmili se nas. Srce Jezusovo, šator najvišjega, usmili se nas. Srce Jezusovo, hiša Božja in vrata nebeška, usmili se nas. Srce Jezusovo, žareče ognjišče ljubezni, usmili se nas. Srce Jezusovo, posoda ljubezni in pravice, usmili se nas. Srce Jezusovo, dobrote in ljubezni polno, usmili se nas. Srce Jezusovo, globočina vseh čednosti, usmili se nas. Srce Jezusove, vse hvale vredno, usmili se nas.
Jezusovo, kralj in središče vseh src. Usmili se nas. Srce Jezusovo, v katerem so vsi zakladi modrosti in vednosti. Usmili se nas. Srce Jezusovo, v katerem biva vsa polnost božanstva. Usmili se nas. Srce Jezusovo, nad katerim ima Oče posebno veselje. Usmili se nas. Srce Jezusovo, iz čigar polnosti smo vsi prejeli. Usmili se nas. Srce Jezusovo, hrepenenje večnih višav. Usmili se nas. Srce Jezusovo, potrpežljivo in neskončno usmiljeno. Usmili se nas. Srce Jezusovo, bogato za vse, ki te kličejo. Usmili se nas. Srce Jezusovo, vir življenja in svetosti. Usmili se nas. Srce Jezusovo, sprava za naše grehe. Usmili se nas. Srce Jezusovo, za sramovanjem nasičeno. Usmili se nas. Srce Jezusovo, za voljo naših hudobi potrto. Usmili se nas. Srce Jezusovo, do smrti pokorno. Usmili se nas. Srce Jezusovo, sulico prebodeno. Usmili se nas. Srce Jezusovo, vir vse tolažbe. Usmili se nas. Srce Jezusovo, naše življenje in vstajenje. Usmili se nas. Srce Jezusovo, naš mir in naša sprava. Usmili se nas. Srce Jezusovo, daritev za grešnike. Usmili se nas. Srce Jezusovo, zveličanje v tebe upajočih. Usmili se nas. Srce Jezusovo, upanje
stanje v tebi umirajočih. Usmili se nas. Srce Jezusovo, sladkost vsa svetnikov. Usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, prizanesi nam, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usliši nas, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Molimo. O Bog, vir vsega dobrega, v srcu svojega Sina, ki so ga ranili naši grehi, si nam odprl neizčrpne zaklade ljubezni. Naj mu zvesto služimo, ga častimo in mu zadoščujemo. Po Kristusu našem Gospodu. Božja pomoč ostani vedno pri nas. V sakramentu vse svetosti počastimo Jezusa. Novi daje nam skrivnosti, kruh življenja večnega. Naših čutov pa slabosti živa vera luč nam da. Tebi, Oče, z ljubim Sinom, čast Tvojo naj se stvari. Svetega Duha enako, naj slavi jeziki vsi. Troedinemu naj Bogu slava vekomaj do njih. Kruh iz nebes si nam podelil. Molimo. Jezus naš Bog, v čudovitem zakramentu si nam zapustil spomin svojega trpljenja in vstajenja. Daj nam, da bomo svete skrivnosti Tvojega telesa in krvi tako častili, da bomo prejemali vedno več sadov Tvojega odrešenja, ki živiš in kraljuješ vekomaj.
Bog bodi hvaljen, hvaljeno bodi njegovo sveto ime. Hvaljen bodi Isus Kristus, pravi Bog in pravi človek. Hvaljeno bodi ime Jezusovo. Hvaljeno bodi njegovo presveto srce. Hvaljeno bodi njegova predragocena kri. Hvaljen bodi Jezus v najsvetejšem oltarnem sakramentu. Hvaljen bodi Sveti Duh tolažnik. Hvaljena bodi vzvišena Mati Božja, presveta Devica Marija. Hvaljeno bodi njen sveto in brezmadežno spočitje. Hvaljeno bodi njeno slavno vnebovzetje. Hvaljeno bodi ime Device in Matere Marije. Hvaljen bodi njen prečisti ženin sveti Jožef. Hvaljen bodi Bog svojih angelih in svetnikih.